Tako, predlagam, da nadaljujemo z 11. redno sejo. Gremo k točki številka 6, to je osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v mestni občini Slovenjgradec za leto 2020, predlog za obravnavo po skrajšanem postopku. Pa bi tu prosil za uvod gospoda Saša Blatešiča, vodja oddelka za prostor, varstvo okolja in gospodarjenje z občinskim premoženjem. Prosim. Župan, hvala za besedo. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, lepo zdrav. Pred vami je osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v naši občini. Sicer je predlog, da se sprejme akt v skrajšanem postopku, se pravi osnutek kot tudi sam predlog. Namreč razlog je v sami veljavnosti predmetnega odloka, se pravi vse spremembe oziroma dopolnitve odloka mora biti sprejete do 31.12. za v tekočem letu, da v bistvu veljajo pri odmeri za naslednjo leto. V samem odloku spreminjamo območja, tako da smo dodali, v bistvu sam predlog smo dodali nove karte, sicer tudi v različnih merilih, tako da se obstoječi odlok v drugem stavku spremeni ta način, da se dodaja vse štiri nove karte, vsaka v drugem merilu. Bile so narejene neke korekcije, smisel korekcije pri sami karti prvega območja, ter potem naslednja sprememba je v bistvu tudi, da so karte sestavljen del tega odloka, kar je tu v bistvu že pisalo v prejšnjem odloku, vendar samo za same nomotehnike smo to dodali nov drugi odstavek. Hvala. Hvala. Slišali ste vsebino spremembe tega odloka in sicer gre samo za spremembo določitve območij znotraj prve cone iz prejšnjega odloka v zdajšnji odlok, v ostalem tega odloka ne spreminjamo in to spremembo tega odloka sta obravnavala tudi komisija in pa odbor, pa bi prosil najprej predsednika gospoda Raja, predsednika statutarno-pravne komisije, da pove, kakšno je mnenje komisije. Hvala lepa. Člani statutarno-pravne komisije smo obravnavali osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v mestni občini Slovenjgradec za leto 2020. Ugotovili smo, da je osnutek sklepa odloka formalno pravno ustrezno sestavljen in pripravljen za obravnavo na občinskem svetu mestne občine Slovenjgradec. Vkolikor na seji ne bo podanih bistvenih vsebinskih pripomb, predlagamo obravnavo po skrajšanem postopku. Hvala. Hvala lepa, pa še mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe, gospod Pečunik, predsednik odbora. Hvala za besedo. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo na sestanku obravnavali osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v mestni občini Slovenjgradec za leto 2020. Seznanili smo se, da je mestna občina opravila določene grafične popravke pomoči ter jih predlagala v novih štirih kartah. Člani odbora smo osnutek odloka podprli in občinskem svetu občine Slovenjgradec predlagamo, da ga v predloženem besedilu sprejme. Kolikor na seji ne bo podanih bistvenih sprememb, predlagamo, da se osnutek odloka obravnava po skrajšanem postopku. Hvala. Hvala še za mnenje odbora. Je na to spremembo oziroma na to spremembo območij kakšna predlog razprava, prosim? Če ni razprave, bi jaz dal kar na glasovanje potem takem tri sklepe. Najprej, da občinski svet sprejme osnutek odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v mestni občini Slovenjgradec za leto 2020 v predloženem besedilu. Kdo je za? Tu govorimo samo o območjih. Samo o območjih. Tako, od 24 prisotnih, 24 za, to pomeni 25 prisotnih, eden ni glasoval, predlog, se pravi osnutek potrjen. Se pravi, lahko dajem na glasovanje drugi sklep, da ga sprejmemo ta odlok po skrajšanem postopku. Kdo je za skrajšan postopek? Prosim.
tako, tudi ta je za 24 glasovi potrjen in pa dajem na glasovanje še tretji sklep. Občinski svet sprejme predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča za leto 2020 v mestni občini Slovenj Gradec. Sprememba odloka je sprejeta. Z uveljavitvijo tega odloka, se pravi po objavi, bodo začela veljati tudi nova območja, ki bodo vplivala na izračun v letu 2020. Lahko gremo na naslednjo točko, to pa je predlog sklepa o vrednosti točke za izračun nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča v naši občini za leto 2020, pa bi tudi prosil gospoda Platežiča za uvod. Hvala. Pred vami je sklep o vrednosti točke, namreč po letu, mislim, 2006-2007 prvič spreminjamo vrednost točke. Do sedaj je ta znašala nič 53 evra. V zvezi z samim namestilom za upravo stavbnega zemljišča predlagamo, da uvedemo v bistvu nove točke. Nove točke bojo veljale za obračun NUSZ-ja za leto 2020 pa do vse do spetja nove spremembe. Na podlagi upravnih analiz, ki smo jih na občinski upravi izvedli, smo pripravili ta nov sklep. Namreč, kot je razvidno iz samega predloga sklepa, bo privedlo do znižanja nadomestila za nestanovanjsko namembnost, sicer v tem drugem območju, se pravi, to so vse stavbe, nestanovanjske stavbe, ki se nahaja na območju 2-6. Njim se je z nič 53 zniža nadomestilo na nič 50. Nadalje, sprememba sklepa uvaja tudi zvišanje nadomestila za uporabo stavb zemljišča, prav tako za stavbe, nestanovanjske stavbe in sicer za v prvem območju, sicer se točke zviša z sedanjih nič 53 na nič 58 evra. Nadalje, zvišujemo tudi nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča za nezazidena stavbna zemljišča, prav tako za namembnost A, se pravi, to je po našem odloku za nestanovanjske stavbe in sicer prav tako na nič 58, medtem ko za vsa ostala zazidena, kot tudi nezazidena stavbna zemljišča in za vsa območja ostaja točka nespremenjena, se pravi, da nič 53 evra. Hvala za uvod. Slišali ste uvodno obrazložitev, kaj želimo narediti, se pravi nekako znižati točko v območjih od 2-6, se pravi za nestanovansko zazidavo, poslovne prostore, poslovni namen, seveda pa na nek način spodbuditi tiste prazne prostore v naravi, ki so namenjeni za razvoj podjetništva, da pa vendarle začnejo na teh zemljiščih tudi razvijati to svojo podjetniško vizijo in nekako na teh območjih predlagamo to minimalno zvišanje nadomestila. Stanovanjska zazidava ostaja zadnjih 12 let nespremenjena in tudi s to spremembo oziroma s tem sklepom bi pustili stanovanjsko individualno zazidavo nedotaknjeno. Mnenje statutarno-pravne komisije bi še prosili, gospod Rej. Hvala lepa. Člani statutarno-pravne komisije smo obravnavali predlog sklepa o vrednosti točke izračuna nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča v mestni občini Slovenj Gradec za leto 2020. Ugotovili smo, da je predlog sklepa formalno pravno ustrezno sestavljen in pripravljen za obravnavo na občinskem svetu mestne občine Slovenj Gradec. Hvala. Hvala in pa še mnenje odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe, gospod Pečunik, predsednik. Hvala za besedo. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo se seznanili s predlogom sklepa vrednosti točke za izračun nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča v mestni občini Slovenj Gradec. Predlog sklepa smo podprli in občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga predloženi besedilo sprejme. Hvala lepa. Odpiram razpravo na ta predlog. Če ni... Pa prosim, gospod Potočnik. Pa mikrofon še, prosim. Hvala za besedo. Ja, očitno država ni naredila svoje naloge in tako se bomo mogli še
sveti ubadati z tem NUSZZ-jem še na naslednja leta. Zelo poveden je bil članek 24.10. v časniku Večer, kjer je bila predstavljena oziroma namera naše občine. Naslov članka je bil: Slovenj Gradcu bi nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča zdaj nižali. In tam je bila tudi predstavljena ena tabela, ki jo bom na hitro predstavil, da vidimo malo, kje smo mi po primerljivosti. Druga stvar, kar bi rekel, proceduralno me moti to, da sprejemamo to po hitrem postopku. Tega sklepa ne, to je samo sklep, ki se sprejema po enofaznem postopku. Odlok območja so bila po hitrem, ta pa je enofazno sprejem. Ja, dobro. Skratka, ko sem prebral tole gradivo in te spremembe točka, ne, malo gor, malo dol na četrti decimalki, sem na hitro si izračunal, da to nekih bistvenih sprememb ne bo prineslo. Sicer je tu napisano tudi, da ste si naredili neke simulacije, kaj bo to konkretno pomenilo, ampak jaz bi želel, da bi te simulacije dobili tudi mi, svetniki, ker na podlagi tega se je zelo težko odločati. Verjemite mi, no. Nihče med nami, vsaj jaz ne, zase lahko trdim, sam po teh formulah tega ne znam zračunati. Nažalost. Zdaj bi se vrnil pa na ta članek, ki je analiziral, se pravi, koroške občine po raznih kategorijah. In tu so recimo poslovni prostor 100 kvadratnih metrov, Dravograd ima dajatve za NUS 369, Prevalje 272, Ravne 226, Slovenj Gradec 196 in Radlje 130. Tam so sicer nekaj zdaj spreminjali, morda so novi podatki, ampak navzgor. In potem gre za kategorijo nezazedanih stavbnih zemljišč do 500 kvadratnih metrov. Tu so Ravne najbolj obremenjujejo, se pravi z 811 evri, mi smo drugi 482, potem Dravograd 451, Radlje 248, pa Prevalje 83. A ne. Torej, to so, upam, da so to točni in uradni podatki, če so jih novinarji objavili, govori o tem, da mi zdaleč nismo najdražji pri teh zaračunavanju teh dajatev. Sploh pa, če gremo pogledati druge mestne občine, ali pa recimo Velenje, Celje, pa sploh ni primerljivo, ne. In zelo sem bil začuden, morda sem celo pa spregledal, da se na ta članek ni nikjer kdo od občine, občinskega vodstva odzval. Namreč v tem članku je predsednik obrtne zbornice Ivan Meh zelo močno zavajal in govoril dokazljive neresnice. Čist na kratko jih bom omenil. Se pravi, prispevki za obrtnike so se 10-krat povečali. To sploh ni res, a ne? Po sprejetju novega odloka 2015 se je za območje 2, kjer je večina obrtnikov in podjetij NUS znižal za 15%. Dokazano. Nekateri so plačali 1500, zdaj pa 7000, pravi. Seveda, obrtnik, ki ne imel pravilno prijavljenih svojih stavbnih zemljišč, podobno velja še za dve dejavnosti, so seveda toliko več plačali, ko so potem plačevali za realne kvadrature. Drugih problemov in pritožb tej zvezi ni bilo. Potem nadalje, obvoznici so se zvišala plačila iz 6000 na 28000 evrov. To spet ni res. To je območje ena, kjer so trgovski centri in bencinski servisi, podjetje Utok, Svrapol, Modul, so pa tako v podjetju dva. Potem nadalje, podjetje s 55 zaposlenimi se je preselil zaradi visokega NUSZ-ja. Pa to je zavajanje, ne. Frapol je prodal halo in zemljišče za dobro, visoko ceno in brez problemov. Če pa bi bilo tako neuzdržno, potem je ne bi mogel niti prodati. Selil se je pa zaradi povsem drugih razlogov, ne. In še ta zadnja neresnica, ne. Obrtniki so zaprli delavnice. Kdo je obrnil? Zakaj? Gotovo ni bil vzrok NUS. Saj smo po tem, kar sem vam prej predstavil, te tabele primerljivi ali celo nižji od vseh sosednjih občin, a ne. Je pa druga stvar, kjer pa imam pripombe.
kjer pa bi lahko naredili kakšno spremembo. Ne? To pa je stanovanje, se pravi, komunalno opremljeno stanovanje. Tu pa smo najdražji. In tu pa bi res lahko šli nasproti občanom. Namreč, pri 50 kvadratnih metrov komunalno opremljenega stanovanja so naše dajatve 25 evra, v Dravogradu 34, 85, v Radlah 33, 37, potem pa Ravnah, Prevaljah 21,5. Ne. In tu bi jaz res videl smisel, če res hočemo kakšno spremembo narediti, ker s to spremembo točke vrednosti tam na četrti decimalki malo plus minus ne verjamem. Razen, če me za simulacijo z izračuni pripričate, da smo res korenito pomagali kakšnim obrtnikom. Ne. Pa ne verjamem, da je tako. Tu pa bi res lahko naredili kakšen prenik, ampak lej, to je moj predlog, moja sugestija, da skozi debato te stvari preučimo in najdemo res dobro rešitev. Hvala. Hvala, naprej, gospod Smolak. Ja, hvala za besedo. Jaz bom razpravljal tudi na prejšnjo zadevo, kar smo že sprejeli, ker pa nimam namena sprememb predlagati, samo sugestijo, na kak način bi jaz se loto tega. Ne. Ta davk na nepremičnine NLSZ bi moral biti stimulativen na način, da recimo tako se zdaj povečuje, za nezazidana stavbna zemljišča mora biti NLSZ stimulativen, da ne bojo ostajale nezazidana stavbna zemljišča. Jaz bi to še bolj dvignil, oziroma na nek način celo neko progresijo, če bi bilo možno, če je to zakonsko možno uvedo. Vse se lahko tudi više nastaje, pa z nekimi olešavami to reši. Druga stvar je pa sicer takih objektov ni dojstvo v slovenjgraški občini za podporo turizma. V Avstriji imajo kar fajn rešeno, ne, kar se tiče teh zimskih športnih središč. Tule na Kopah je kar nekaj privatnih vikendov, ki pa nimajo nobene dodane vrednosti niti za občino, niti za upravljavca smučišča. V okviru tega partnerstva za Pohorje, ko ste zdaj sklenili, bi bilo smiselno, da bi nekje dojst poenoteno ta davk nastavili in da se določi območja, ki so namenjena za turizem in da se tam dvigne NLSZ za objekte, ki niso namenjeni turizmu. Če pa se mogoče stanovanjski izuzamejo. Zdaj, koliko je to zakonito, Sašo mi je nekaj razlago že, da ne bi bilo, ampak neka rešitev sigurno mora obstajati, da lahko stimuliramo te zgodbe. Hvala pa še, gospod Rudel. Glede tega drugega dela, spremembe točke, gledam to, da sem dobo zagotovil, da je to neutralno na proračun, bom danes glasoval za. Hvala. Pa še, gospod Rudel. Hvala za besedo. Jaz pa žal ne morem mimo tega, kar pač sam vidim in se, da gre verjetno pred predlaganim znižanjem oziroma zvišanjem teh vrednosti bolj za neko populistično potezo, kot pa prej kaj drugega, ki se je prej, ko se je moralo zgoditi, pa po mojem mnenju, predvsem zaradi določenih pritiskov interesnih skupin oziroma družen v občini. Koliko se spomnim, je bila pri tem še v lanskem jesenskem času daleč najbolj glasna ravno obrtno podjetniška zbornica. Kot vemo, je nosil zadavek, ki ga prejme neposredno občina na svoj račun, zato gre po mojem mnenju za eno pomembnejših dejatev občinski proračun. In NUSZ je v zadnjem času dejansko postal urodje za izvajanje pritiska oziroma manipuliranje močnejših interesnih skupin v občini na samo občinsko upravo in na zadnje na župana, pa ne samo v naši občini. Žal pa se o upravičenosti spominjanja vrednosti točke po posameznih območjih ne moremo predeliti, saj nam v obrazložitvi ni bilo postreženo s prav nobeno simulacijo oziroma informacijo o tem, kako se bodo nove vrednosti dejansko odražile na terenu oziroma pri različnih izračunih. Pri prej sprejetem odloku od leta 2015 smo svetniki te simulacije prejeli in se tudi na te podlagi odločili za sprejem odloka, ki pa je bil kasneje predvsem zaradi nekaterih posameznikov ostro napaden in po mojem mnenju neutemeljeno grajen. Da odlok o NUSZ iz leta 2015 ni bil slab, govori že dejstvo, da se za našo spremembo v zelo majhnem delu spreminjajo le območja posameznih kategorij upravičencev in nič drugega. Kolikor pa mi je poznano, so bile tudi domala vse pritožbe zoper izdane odločbe NUSZ iz preteklih let, tudi tiste od najbolj gorečih pritožnikov, ki so jih doletela najvišja povišanja rešenja v njihovo korist. Pravzaprav se na to točko dnevnega reda sploh ne bi oglašal, ker se s temi minimalnimi spremembami
vrednost verjetno ne bo zgodilo nič bistvenega. Tisti, ki imajo veletrgovci in tovarnarje, bodo pač plačevali malenkost več, tisti, ki pa so bili lansko jesen najbolj glasni, obrtniki in podjetniki, pač malenkost manj. Na koncu pa se bo vse nekako izravnalo. To, da oglasiti sem se moral dati članka v spletnem časniku Večer, ki je bil izdan oktobra 2019. Kajti iz tega članka je ponovno razvidno, da se nekatera uradno preverljiva dejstva lahko še vedno potvarja, ter se jih predstavlja v zavajajočem tonu v povezavi z odlokom v NUSZ iz leta 2015. Pa čeprav je v članku omenjene podatke mogoče uradno preveriti in ovreči. Kot že rečeno, pa pri tokrat predlaganih spremembah vrednosti točke, tako brez podane simulacije oziroma vzorčnih računov ne pričakujem nekih bistvenih razlik napram prejšnjemu odloku in prejšnji vrednosti točke. Na koncu bi samo še poudaril, da je Slovengrad z dovolj privlačno poslovno okolje, kar se bo z avtocesto in novimi stanovanji še izboljšalo, zato nadomestilo NUSZ, ki je že tako ali tako konkurenčen v regiji, ne je bilo potrebno nižati v območju 2, kjer so poslovne cone. V vseh letih od sprejetja odloka tukaj ni bilo nobenih pritožb. Veliko pa je tudi oprostitev za investicije in nova delovna mesta in tako naprej. Če že spreminjamo vrednosti, potem naj se dvignejo vrednosti za nepozidana stavbna zemljišča, ki so pomembna za razvoj, je pa seveda prav, da se podpira znižanje za pozidana stavbna zemljišča za stanovanjski namen. Hvala. Hvala lepa, še gospod Rej. Hvala lepa. No, tokrat moram reči, da se bi kar z obema skoraj da strinjal vsem, kar se rekla in gospod Potoč in gospod Rigli, kar se analize članka tiče. Vendar ne debatiramo zdaj o članku, ne? Tudi ne debatiramo po to točko, v prejšnji točki, ker smo v njej že glasovali. Ampak debatiramo o vrednosti točke v štirih postavkah. Ne? Zdaj, če bi šli odlok pogledati, osnovni odlok bi videli, da to ni vse, ne? Da bi lahko ne vem kolikih točka debatirali. Ampak, govorimo, mi smo ravno pred kratk, nekaj minutami nazaj sprejeli proračun. Ne? Smo ga sprejeli in govorimo o proračunu in tudi v teh točkah, ki bodo pravzaprav v okviru proračunskega dokumenta, katerega smo ravno prej sprejeli. Ne? Ker če bi imeli kakšnekoli pripombe na proračun, bi pač avandmirali, pa bi rekli, veste, ta postavka pa mora ali pa bi naj ali pa ni vplivala na proračun, ki ga predlagate. Ne? Pa nismo tega storili, ker smo proračun brez amandmajev korektno sprejeli. Torej, zdaj samo debatiramo o tem, ali se strinjamo s tem, da se pač na nekem segmentu eni točki zadeva povečuje, da se na drugi točki nekaj poniža, mislim, zniža in da ostane tam početrtno takšno kot je. Ne. Gre za simbolično, ne, spreminjene cen. Občina ima pravico, nesporno, pravico, da to počne, kar počne s tem predlogom. Občina zvodi svojo politiko, kako bo pač pritiskala na nadomestilo ceno. In seveda, pravzaprav bi morali reči pohvalo, hvala lepa, ne, da niste požrešni in da ste dovolj razumevajoči, ne, da tistim skupinam, ki so že v preteklosti, spomnimo se nekateri iz preteklega časa, ko smo imeli celo en krizni sestanek, na moj predlog je bila prekinitev seja, ne, seje, ne, pa smo imeli krizni posvetovalni sestanek o tem, da smo pač balansirali cene med sejo občinskega sveta, smo sestavljali cene ali pa postavke, ki so bile na nek način sprejemljive in so se prijele in so sedaj v življenju. Ni malo in ni nepomembno, da smo določeni kategoriji najbolj prisotnih neobrtnikov, vsaj na simbolični ravni znižali, ne, te stroške. Ker bote prepričani, če bi jih na simbolični ravni dvignili, bi bilo nezadovoljstvo veliko. Pa tega nismo storili, pač pa imamo predlog, ko pač ta znesek znižujemo. Zaradi tega jaz ne vidim nobenih težav. Ne bi se spustil v diskusiji o tistem, kaj je pisalo, ne vem kaj, da že v časopisu, pač pogovorimo o tem, kaj je predlagatelj pripravil in mislim, da je pripravil korektno, zakonito, zelo zmerno, z enim pogledom v prihodnost. Nihče, tudi tisti, ki se jim na nek način povišuje, se jim ne povišuje na način, da bi jih jutri uničili, da bi lahko zaprli firme. Ne? Hvala lepa. Hvala, pa še gospod Breznik. Ja. Narobe je pritisnil. Hvala za besedo, gospod župan. Seveda v imenu
nas podjetnikov pa obrtnikov vseeno moram pokomentirati to nestrinjanje dveh naših kolegov in seveda niso obrtniki in ne razumejo in ne vejo, kako je treba se boriti pa zaslužiti en evro, da ga lahko potem preko nadomestila stavbnega zemljišča plačaš in vsaka dobronamerna poteza ze strani občine in pa z nas svetnikov, če bomo to seveda potrdili, je kamenček v mozaiku, da lahko mi seveda preživimo in da lahko delamo v mestni občini ali bilo kateri občini. In taka poteza se mi v imenu obrtnikov zdi zelo dobra, zelo pohvalna, ker nekdo, ki plačuje par tisoč evrov, pa bo vseeno, če bo za 100-200 evrov zdaj manj plačoval, je tudi nekaj, je tudi dobro, je tudi, če kaj druga ne, pa da dobimo občutek, da smo pa vendarle dobrodošli partnerji, ki skrbimo za gospodarstvo v mestni občini in z tega razloga seveda podpiram in bom tudi glasoval za to znižanje. Hvala lepa. Hvala, pa še replika, gospod Potočnik. Ja, hvala za besedo. Andrej, morda me nisi dobro razumel. V tistem delu, ko sem predstavljal obstoječe podatke, to je nekaj drugega, drugo pa je to, kar mislim sam. Jaz se globoko ne strinjam z gospodom Rajem, da je že fajn, ker spreminjamo samo zaradi spreminjanja in na simbolični ravni, bla, bla, bla. To za me ne pomeni nič. Mi smo obljubili, nekateri so obljubili, da bodo gospodarstvenikom ustvarili boljše pogoje. In to je, da jim ne simbolično, ampak da jim konkretno znižamo to, kar so želeli in kar so zahtevali. Andrej, razumel si me narobe, jaz sem povsem na vaši strani, na tvoji strani in borim se za vas. Hvala. Bes na tem mestu zapr razpravo, če ni več karkoli. Jaz sem vesel, da je prišlo do tega sklepa. Želel sem ga že realizirati za leto 2019, vendar žal ni bilo seje, glede na to, da sem bil imenovan 19. točno pred enim letom decembra v prejšnjem letu in smo bili nemočni. Glede na to, da smo približno par mesecev v jeseni 2018 tudi to nekako analizirali pa obljubljali, da bomo šli nasproti predvsem tistim, ki res dajejo kruh našim občankam in pa občanom, tisti, ki so največji delodajalci v naši mestni občini, je prav, da je na tej zadnji decembrski seji ta sklep. Sicer je res mogoče za nekoga simbolična raven, gre za približno slabih 6% znižanja in pa za približno 8% povišanja. Mogoče nekomu to ne predstavlja veliko, marsikomu pa predstavlja veliko in pokazali smo dobro voljo in pa jaz mislim, da lepo gesto do vseh, ki bom rekel za svojimi rokami, delajo in pa tudi vodijo ta podjetja, da bodo lahko ta sredstva mogoče usmerjali v razvoj tega podjetništva in pa še na nek način dali tudi spodbudo nekomu, da bo prišel sem in pa ponudil še kakšno novo delovno mesto. Jaz upam, no, da boste sledili temu predlogu in da bo se to tudi potrdilo in da na nek način tudi to obljubo, ki je bila dana, damo, zakaj ni bila znižana tudi stanovanska, tudi to mogoče je bilo v prejšnjem mandatu, ko se je to sprejemalo, možno znižati za individualno zazidavo, pa ni bila znižana, ampak glede na to, da 12 let točka ostaja enaka, nespremenjena, glede na vse inflacije, lahko rečem, da je bila v teh 12 letih iz leta v leto ta točka tudi dejansko znižana. In zaradi tega smo tudi ostali na točki enaki, kot je bila do sedaj in jo puščamo tudi takšno, kakršna je, se pravi, ni cela nič 5-3. Glede na to, da smo tudi spremenili določena območja, smo tudi bolj, se mi zdi, na nek način prišli nasproti vsem, ki delujejo v teh območjih in na tak način tudi jih s tem, da pridejo v druga območja, kjer se ne glede na vrednost točke tudi znižuje te številke, se bo tudi nekomu poznalo več kot pa samo teh 5%, kolikor znaša znižanje same točke in vse to, ko bomo skupaj potegnili, upamno, da bo pa le pomagalo mogoče komu, da bo razmišljalo o nadaljevanju in pa širjanju, kot pa zapiranju svoje poklicne kariere. Pa še mogoče, gospod Blatešič, če bi še ti dal kakršnikoli. Župan, hvala za besedo. Jaz bi
gospodu Smolu, ko sem odgovoril, vaš predlog za zvišanje, no se zdaj, za nezidan stav zemljišča je, seveda upoštevam v tem samem sklepu, nekoliko zvišujemo za nezidan stav zemljišča, za nestavansko rabo NUSZ. Vaš drugi predlog glede odločitev vikendov, ki ne služijo turizmu, to so tako imenovane luksuzne nepremičnine, jih imenujemo z drugo besedo, so že bili poskusi v drugih občinah, da se poviša NUSZ za točno ta, te nepremičnine, bile so tudi izdane odločbe, da je to nezakonito, se pravi, ne smemo na tej podlagi, ne smemo obremenjati oziroma kaznovati lastnike teh ali uporabnike teh nepremičnin, kot je tudi nedovoljeno, da posamezne subjekte, ki nimajo stalnih prebivališč v naši občini, zaradi tega zvišujemo jim nadomestilo na ta način. Ne smemo tega narediti, lahko pa seveda na druge načine, se pravi, da se zdaj, ker nepremičnine ne bodo izdoljče nova območja in se tem močem pač izdoljče neka vrednost točke. Bi pa tudi še kolego Boštjano še eno vprašanje, mislim odgovoril na eno njegovo trditev, da so pritožbe zavezancev, ki so imeli najviše odmere, rešene v korist pritožnikov. Moram reči na tem mestu, da so v bistvu glede pritožb v prvem letu, v letu 2015 imeli veliko pritožb, vsako leto jih je manj, mislim pa, da je uspešnost pritožb ne manj kot 2%, ne. Kar tudi potruje, da je bil ta odlok, ki smo ga takrat sprejeli, bil zakonit, zavezanci, ki so imeli više odmere, pač ne morem za njih trditi, da so bili uspešni za svojim pritožbam. No. Tok iz moje roke. Hvala. Če ni več razprave, bi tudi tule dal na glasovanje predlog sklepa, ki smo ga vam pripravili o vrednosti točke za izračun nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča za leto 2020 in pa seveda do naprej, vse do spremembe tega sklepa v potrditev, kdo je za tovrstno določitev vrednosti točke od leta 2020 naprej. Soglasno potrjeno, od 25-ih so vsi svetnice in pa svetniki za to spremembo. Hvala lepa. Lahko gremo na naslednjo točko, to je točka številka 8, to pa je prenehanje javnega zavoda Koroško višje in visoko šolsko središče, to je Covivis, zaključno poročilo o poteku likvidacijskega postopka in predlog za razdelitev premoženja, pa bi prosil gospoda Sagmajstra, vodja oddelka, da poda še tu uvod v točko. Prosim. Tako, najprej bi opravičil dr. Silvo Rončeli Valpot, ki se žal ni mogla udeležiti današnje seje, da bi pač sama podala poročilo. Jaz ne bom dolg, gre za to, da se javni zavod Koroško višje in visokošolsko središče ukinja, likvidira in da je postopek zdaj bil kar dolgotrajen, zdaj končan. To pomeni, da z tega javnega zavoda z sprejetjem sklepa, da se občinski sveti občin ustanoviteljic seznanijo oziroma sprejmejo to poročilo o poteku likvidacijskega postopka dejansko ukine. Ta zavod je bil kar nekaj let na koroških ceni, predvsem pa moram reči, da je bil izjemno uspešen. Ne? Če se osredotočim samo na to, kaj je dosegel Slovengradco, lahko rečem z ne tokrat z velika poročevalca, no, ampak z mojega subjektivnega stališča kot zaposlenega na mestni občini Slovengradec, ko je javni zavod Covivis začel delati, se vsaj meni ni zdel, da boste lahko čez nekaj let tukaj dve visoki šoli in še čez nekaj let več, da boste ti dve visoki šoli postali fakulteti. Zdaj imamo Fakulteto za tehnologijo polimerov, ki je paradni konj ne le Slovengradca in mestno občin Slovengradec, ampak je v bistvu primer dobre prakse zasebne fakultete na slovenski ravni, deluje celo širše, je unikaten primer v Južni Evropi. Imamo pa tudi Fakulteto za zdravstvene in socialne vede, ki tudi zagotavlja nujno potrebne kadre na enem drugem področju. Skratka, javni zavod Covivis je svoje delo, lahko rečem, upravo z odliko in zdaj odhaja v
zgodovino, lahko rečemo, s fanfarami. Hvala lepa. Hvala lepa. Slišali ste to uvodno obrazložitev gospoda Sagmajstra. Jaz bi pa na tem mestu izkoristil priložnost in čestital ustanoviteljici in pa direktorci tega zavoda, to je dr. Silva Rončeli Vavpot, ki je bdela nad tem zavodom in pa nekako, bom rekel, postala mati teh dveh fakultet, ki sta danes tu v Slovenj Gradcu, tako da dr. Rončeljeva iskrene čestitke pa iskrena hvala. Bi pa tudi tu prosil še za mnenje odbora, ki je obravnaval to gradivo, to pa je bil odbor za negospodarstvo in javne službe družbenih dejavnosti, pa bi prosil predsednika gospoda Kolarja, da poda svoje mnenje. Ja, spoštovani prisotni, člani odbora za negospodarstvo in javne službe družbene dejavnosti smo se seznanili z ključnim poročilom o poteku likvidacijskega postopka in predlogom za razdelitev premoženja ob prenehanju javnega zavoda Koroško višje in visokošolsko središče. Ocenili smo, da je javni zavod Koroške višje in visokošolsko središče pomembno vplival na razvoj višjega in visokošolskega študija tako v mestni občini Slovenj Gradec kot za celotno Koroško regijo. Saj sta zaradi aktivnosti, ki so jih izvajali v tem javnem zavodu, dve zelo uspešni fakulteti, in sicer Fakulteta za tehnologijo polimerov ter Fakulteta za zdravstvene in socialne vede. Obenem so člani odbora izrekli vso priznanje bivšemu vodstvu tega zavoda, člani odbora pa občinskemu svetu predlagamo, da potrdi vse tri predlagane sklepe. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo na to temo. Če ni razprave, bi dal kar na glasovanje vse tri sklepe. Kot sklep številka ena, občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme poročilo o poteku likvidacijskega postopka, sklep o razdelitvi premoženja in sklep o deponiranju poslovnih knjig javnega zavoda Koroško višje in visokošolsko središče v likvidaciji, ki niso bila predana pokrajinskemu arhivu Maribor in se do uradnega uničenja v skladu z 424. Členom ZGD-1 hranijo pri Fakulteti za tehnologijo polimerov, katere glavni ustanovitelj je bil javni zavod Koroško in visokošolsko središče. Višje in visokošolsko središče. Kdo je za tak sklep? Predlagam sklep številka 2. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec soglaša, da se ustanovni delež takratnega javnega zavoda Covivis, ki je bil namenjen za ustanovitev in začetek dela takratne visoke šole za zdravstvene vede Slovenj Gradec, prenese na ustanoviteljico mestno občino Slovenj Gradec. Kdo je za takšen sklep? Hvala, tudi soglasno. In pa še sklep številka 3. Občinski svet mestne občine Slovenj Gradec kot ustanovitelj javnega zavoda Koroško višje in visokošolsko središče v likvidaciji ugotavlja zaključek likvidacijskega postopka in pooblašča likvidacijsko ustanoviteljico, da predlaga izbris zavoda iz sodnega registra. Kdo je za? Tako, tudi ta z 24 glasovi potrjen, se pravi, da smo sprejeli vse te tri sklepe in lahko gremo na naslednjo točko, to je pa točka številka 9, predlog novelacije dokumenta identifikacije investicijskega projekta trajnostna mobilnost, pa bi prosil gospoda Ruprehta, predstavnika RRA Koroška, da pove, zakaj še enkrat tovrstna novelacija. Prosim. Mikrofon. Lepo zdrav vsem. Nazadnje smo se videli oktobra na seji, kjer smo podrobno predstavili oba projekta trajnostne mobilnosti, ki jih bo v okviru celostnih teritorialnih naložb izvajala mestna občina Slovenj Gradec. V tem času sta šli obe vlogi, ki smo jih oddali na ZMOS skozi administrativne in vsebinske dopolnitve, pri čemer smo pač dobili nekatere zahteve po dopolnitvah. Za projekt trajnostna mobilnost oziroma projekt Kolesar, kot radi rečemo, je bilo potrebno pri prvem poglavju ločeno navesti investitorja in pa upravljavca investicija ter dodati projektante, ki so pripravili projektno dokumentacijo, to je podjetje DK Pro Team.
Druga stvar je pa bil prikaz ocene investicijskih stroškov po tekočih cenah, kjer so pregledovalci želeli imeti bolj jasen prikaz oziroma razdelitev na upravičene in neupravičene stroške. Tu gre za to, da neupravičen strošek v celoti ne predstavlja samo davek na dodano vrednost, ampak je neupravičen strošek tudi v sklopu ena kolesarskega omrežja, tista rekonstrukcija ceste oziroma gozdne poti. In to smo z dodatnimi predelki v tabeli tudi rešili. To je to. Tako, hvala. Slišali ste, kakšna je še dopolnitev oziroma zahteva bila podana naprej. Glede na to, da je obravnaval ta predlog novelacije tudi odbor za gospodarstvo, varstvo okolja in pa gospodarske javne službe, bi prosil za mnenje predsednika. Hvala za besedo. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo predlog novelacije dokumenta identifikacije investicijskega projekta trajnostno mobilnost podprli in občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da v predloženem besedilu sprejme. Hvala. Hvala lepa. Je tu kakšna razprava? Če ni, bi dal na glasovanje predlog sklepa, se pravi občinski svet mestne občine Slovenj Gradec sprejme noveliran investicijski dokument, to je DIP projekta trajnostna mobilnost v predloženem besedilu. Za, s tem pomeni, da je sklep potrjen in gremo k naslednji točki, to pa je predlog novelacije DIP-a projektu ureditev trajnostne mobilnosti v mestnem jedru. Tako. Tudi pri DIP-u ureditve trajnostne mobilnosti v mestnem jedru so bili zahtevani nekateri popravki oziroma dopolnitve. Gre za isto zadevo, ker sta bila DIP-a pripravljena usporedno. Torej znova ločeno navedbo investitorja in pa upravljavca investicije ter projektantov, v tem primeru podjetja Stirija Arhitektura. Znova je bilo potrebno bolj razdelati tabelo pri prikazu razdelitve stroškov, ocenjenih stroškov po tekočih cenah na upravičene in neupravičene. V tem primeru je neupravičen strošek zgolj davek na dodano vrednost. Dodatno pri tem je pa prišlo do napake oziroma sistem, ki ga imajo pregledovci, omogoča vnašanje števil z več decimalkami, zato je pri prikazu vira financiranja prišlo do razhajanja v višini 1 centa, kar smo v tabeli tudi popravili. Vidimo, da zelo dobro pregledujejo DIP-e, kar je tudi prav, in da odpravimo to napako. Bi prosil tu še mnenje tudi odbora za gospodarstvo, gospod Pečenik. Hvala. Člani odbora za gospodarstvo, varstvo okolja in gospodarske javne službe smo predlog novelacije dokumenta identifikacije investicijskega projekta ureditev trajnostne mobilnosti v mestnem jedru podprli in občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlagamo, da ga v predloženem besedilu sprejme. Hvala. Hvala. Je tu kakšna razprava? Ni. Potem bi dal tudi, se pravi, to novelacijo ureditev trajnostne mobilnosti v mestnem jedru, novelacijo DIP-a v potrditev. Tudi ta je potrjena. Hvala, gospod Ruprej, za obrazložitve. Pa gremo na naslednjo točko, to pa je predlogi Komisije za mandatna vprašanja, volitve in pa imenovanja, pa bi dal kar besedo predsednici komisije, podžupanji gospe Šisernik. Hvala za besedo. Kratka obrazložitev. Občina Mislinja je v letu 2011 svoje ustanoviteljske pravice in obveznosti v zvezi z delovanjem in financiranjem Koroškega pokrajinskega muzeja prenesla na mestno občino Slovenj Gradec. V letu 2018 pa se je odločila, da jih bo ponovno prevzela. V zvezi s tem so občine ustanoviteljice sprejele spremembe in dopolnitve odloka o ustanovitvi muzeja. Skupno število članov sveta zavoda ostaja enako, to je 15, spreminja pa se število predstavnikov mestne občine Slovenj Gradec in sicer se zniža za enega člana, prej 4, po novem 3. Za občino Mislinja pa se en predstavnik doda. Zato je število predstavnikov mestne občine Slovenj Gradec in občine Mislinja potrebno uskladiti s spremembami in dopolnitvami odloka. Komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec predlaga,
da najprej razreši predstavnike ustanovitelja, ki so bili imenovani na 21. redni seji dni 1.12.2016 in na novo imenujemo predstavnike ustanovitelja in s tem uskladimo določila odloka. Torej, na podlagi 57. člena poslovnika občinskemu svetu mestne občine Slovenj Gradec, komisija za mandatna vprašanja volitve in imenovanja predlaga, da občinski svet najprej sprejme sklep o razrešitvi in sicer članov, da razrešimo sedanje člane kot predstavnike ustanovitelja v svetu javnega zavoda Koroški pokrajinski muzej in sicer Jožeta Vrabiča, Meškova ulica 18 Slovenj Gradec, Franja Murka, Meškova ulica 8 Slovenj Gradec, Jožefo Škurjanc, Legen 41 Šmartno pri Slovenj Gradcu in Evgenijo Cesar, Ronkova 44 Slovenj Gradec. Hvala je na ta predlog sklepa o razrešitvi kakršnakoli razprava. Mislim, da ni potrebna, potem dajem tak predlog sklepa tudi v potrditev. Kdo je za? Sklep torej, potrjen, pa še predlog sklepa številka 2, prosim. Tako. Nadalje predlagamo občinskemu svetu, da imenuje kot predstavnike ustanovitelja v svet Zavoda Koroškega pokrajinskega muzeja naslednje. Andreja Breznika Pameče, Slovenj Gradec, Sama Janoško Celska, 36 Slovenj Gradec in Jožeta Vrabiča, Meškova ulica 18 Slovenj Gradec. Je na tak predlog kakšna razprava? Ni, pol dajem tudi ta predlog sklepa v potrditev. Od 25 prisotnih, 22 za, to pomeni, da je tudi ta sklep potrjen in imenovani predstavniki v svet Koroškega pokrajinskega muzeja. Uspešno delo vam želim. Gremo še na naslednjo točko, to pa je točka pobude in vprašanja vas, svetnici in svetniki. Je tu kakršnakoli pobuda, vprašanje, prosim. Če ni pobud in ni vprašanj, bi se jaz vam res na tem mestu zahvalil za prehojeno prvo leto v mojem in pa v vašem mandatu. Potrdili smo že dva proračuna, se pravi za leto 2019 in pa za leto 2019. Seveda pa bi vam zaželel predvsem lepe praznike, ki prihajajo, enako tudi vsem gledalkam in pa gledalcem. Vas povabo na praznovanje v samo mestno jedro, kjer že jutri začnemo z decembrskim praznovanjem in pa veliko uspeha na vseh področjih v letu 2020. Hvala lepa in pa lep večer.